No, državna himna je poleg grba in zastave in državni simbol, ki označuje pripadnost državi oziroma Republiki Sloveniji. Vsak, mislim, da je drugače dojema lahko in interpretira. Ponavadi začetku so bile himne pri zmagi vojskovodi. Najbolj poznana himna je zdaj zmeri pri športu, ne? Oziroma pri nogometu. Ne? Himna kot sama je nekaj lepega, a dokler se ne uporablja v slabe namene. Državna himna je gotovo nek simbol, s katerim se prebivalci, državljani, pač običajno je to povezano tudi z določeno narodnostjo, poistovetijo. Bodi si, da je sprejeta strani aktualne oblasti, ne, to se je pač večkrat zgodilo, bodi si, da pravzaprav pride iz samega ljudstva, ne, da je že prej neka skladba ali pesem ponarodela in kar je zanimiv problem, imamo pravzaprav himno, ki je lahko besedilo oziroma ki je skladba. Oboje skupaj je pač perfektno, zato ko nekak športnik doživlja in ko poje to in če te cel svet spremlja, seveda si želijo vedeti, kaj poješ, ker lahko večina prebivalcev si bi čist nekaj drugega predstavljala, kar jaz dejansko pojem in sem tudi poskrbela za to, da pač ljudje po svetu razumejo. V času sprejemanja naše himne so bili akterji mnenja, da naj se čim manj omejuje njena raba. Izvaja se lahko s petjem, z glasbili ali v kombinaciji petja in glasbila oziroma v glasbeni spremljavi. Posluša pa se jo spoštljivo, v tišini, stoje in brez aplavza. Zakaj se ne ploska? Dejstvo je, da s himno izražamo neko pripadnost, neko spoštovanje do države. In v bistvu ne ploskamo izvajalcu, ki to himno izvede. Torej, ni to pohvala umetnikov, ampak dejansko samo pač spoštovanje v tišini. Izrecno sicer je dogovorjeno, da se ob sprejemih tujih državnikov v naši državi himna zgolj izvaja instrumentalno. Se je pa že zgodilo, naprimer ob obisku dr. Danila Tirka, takratnega predstavnika, leta 2008 v Venezueli, ko je njihova častna garda v bistvu zapela himno Republike Slovenije in to v slovenščini. Himna Republike Slovenije je sedma kitica pesmi Zdravljica dr. Franceta Prešerna in sicer na melodijo Stanka Premrla. Zdravljica je očitno nastala pod vplivom osnovnih postulatov francoske revolucije. Ne? Svoboda, enakost in bratstvo, oda humanizmu in pa oda enim pristnim medčloveškim odnosom. Besedilo Zdravljice za mene predstavlja zelo pomemben del, zato ker ima res meni ljube besede. So besede, ki sem jih skozi svojo kariero, glede na to, da sem veliko sodelovala z Italijani, za res ogromno občutila in si želela, da bi bili sosedje prijatelji. Ne? In smo to tudi zelo dobro postali. Prešerna so sprejeli kot pomembnega pesnika, potem Premrla, kljub temu, da mi smo imeli že prej Vrabca, ki je imel, ne, zelo, zelo podobno, ne, ampak melodično je ta, nekako, še bolj se prilegala. Zdravljica danes je najbolj namenjena vsakmu, ki prepozna kanček dobrega v njej. In če se lahko, recimo, ljudje dobro počutijo ob tem, ko prebirajo Zdravljico, je to super. Ta pesem, točno tista, ki poje o stvareh, ki jih jaz tudi cenim in spoštujem. Se pravi, prijateljstvo med narodi, prijateljstvo med ljudmi, lušne punce, pa dobro vino. Ne? Matija Vrtovec je bil zelo zanimiv človek, rojen je bil, če se ne motim, v vasici v Šmarjah na Vipavskem, se pravi blizu Vipave oziroma Podnanosa.
Zelo je bil razgledan, znal je neverjetno veliko tujih jezikov, potem je bil pa seveda večino časa je bil duhovnik. Ampak on kot duhovnik ni bil samo duhovnik. Ne? Lahko bi rekli, da je bil neke vrste razsvetljenski duhovnik. Veste, narod rase izboleči. Slehrni mu ne zibka postana z rožcami. Že po Hlinu, janzenistem, Zoisovim prosvetljencem je treba przneti veliko dela, da lahko stopamo naprej. Na pot, ko bo morda enkrat tista, ki nas bo vrla v svet, kakor samostojen narod. Ma narod zahteva človeka. Ne izmire vse lepo. Tudi vsak poklic ne izmire blagoslovljen, niti duhovniški. Narodu slediti pomeni sebe v njem jeskat, ker ne vse zadnje smo vsi mi narod. Na tem velikem sveti pa obstajajo tudi drugi narodi. Ma mi smo od Boha poslani, da se zavedamo sebe in delamo na tem, da bomo enkrat svoje simbole imeli, svojo zastavo vihteli, svojo himno peli. Svoje prestolnico obiskali in da bo jezik, ko ga danes govorimo, tudi državni jezik. Ma bratje in sestre, nije pozab tunda druge. Sosedni narodi so veliki in močni, ma čeprav so veliki in močni, ne smemo biti tu njih samo, kako nam težijo, ja želijo slavo. Rajši dejmo črpati od njih tistu, kar bi blagoslovilo tudi naš narod. Je tudi pri domoljubi pazmo. Domoljub je tisti, ki svoj narod brani najprej pred svojo državo. Ne bodmo lažni domoljubi, ko ješijo sovrahe samo v tujih kulturah. Imate na eni strani gospoda, ki se je zanimal za vino in ki je takrat pisal o vinu, to, ko so začeli 100 let potem pisati o vinu. On je v Kmetijskih in rokodelskih novicah objavil nek članek,
Mislim, da je bil naslov Vinske trte, hvala, kjer govori o značilnostih grozdja, pridelav vina in samega vina, ne, kot alkoholne pijače, pri čemer je zanimivo, da ni poudarek samo na nekem omamljanju, ne, ker gotovo je seveda alkohol tudi neke vrste droga, ampak pripisuje vinu neke posebne lastnosti, ne, da ljudi recimo povezuje, da človeka pomlajuje, skratka bi lahko rekli, celo vino ima neke družbene razsežnosti po Matiji Vrtovcu. O, vinska trtica, ti Boži dar. V krajih, kjer te sunce zadosti hreje, jo nej hostije, jen jo neče bjelce brez tvoje sladke kapljice. Z tvojih sladkih jagod se zlate kapljice vinca cedijo. Jen vino, ta Boži dar, je dosti krat v oporo beračen pred vratmi, jen kraljem pod njihovo pretežko kruno. In zanimivo seveda Prešeran je to, ker je to išlo v takratnem, praktično edinem slovenskem časniku kmetijskih in rokodelskih novicah bral in se je na to odzval. Ker je seveda Vrtovec zelo jasno napisal, da poziva prvega slovenskega pesnika, pesnika ljubezni, da napiše nekaj na čast vinu. Je tu zeljen, kukar ga poznamo? Ja, gospod Župnik, to je, kar ste zahtevali. Dobro, dobro. Kdo pa pride? Advokat iz Ljubljane, veš? Pesnik, ki je prvi napisal pesem Trti v hvalo. Ah, zdaj so lože kar vsi pesniki. Ma prav zato, ker je advokat, sem jaz prepričan, da je tehten in moder. Veš, to bo več, kot samo hvalnica, vini. Ma sej tu zmoraste tudi sami. Sej znaste odlično obračati besede. Ma odkite pa tu? Sej vem, da boste jezni. Ma vse lih poslušajte. Tvojo čast, vinska trta, še dalej poviševati bom prvega pevca med nami. Pevca ljubezni naprosil, dekar, meni ni mogoče tvojo hvalo k večnemu spominu v lepo vezane vrstice naj on zloži. Tu ste vi napisal v rokodelskih novicah. Meni je lepo. Ma tudi, če se ne ste podpisal, jaz vas poznam, veste. Ja, sej vidim. Ti bi znala krasno upravljati tudi knjige rojstvom smrti. Kukar ne prebrskaš po mojih stvarih. Ma ja, prosim važa odpuščajna, če sem kaj preveč ali narobe rekla. Ma ja, ne ti bo, se sej firkšna za te prave stvari. Ma, poslušaj, jaz nisem nikdar bil poet. Niti se nisem nikdar čutil, da bi lahko bil. Zato take stvari rajši pestim drugim. Ma, veš kaj, pejva ga zdaj ven počakat. Ti bom spotama še nekaj leva pokazal, boš videla. Ma sam pogledi gor na nebo. Ma kaj vidiš, vse na nebi, veš. Gledi, tam spode, vidiš, tam je veliki voz. Mi mu rečemo tudi veliki medved, veš? Nemci mu rečejo Große Bär, Italijani pej L'Orsa Maggiore, in Francuzi rečejo Grand Ors. In vidiš, gore nad njim, vidiš, je pej mali voz. In prav na konci repa, vidiš, tista svetla zvezda, tisto je pej Severnica. Polari si rečejo po latinsku, Polarstern si rečejo Nemci, Francuzi rečejo pej etol poler. Veste kaj, gospod Župnik, tu vaše znajne jeziku in zvest, tu pa res ne zame.
Ja noma se nisem mislil, da mogla znati tako natančno vse tu. Pogledaj, ta gore so zvezde, ki že zdavnaj največ, mi jih pa še zmeraj vidimo, veš. In tako bi jaz rad svoje znanje, vse to, kar vem, pesto svojim ljudem, svojimi narodi. To bi bilo tako, kakor te zvezde, ki še zmeraj svetijo. Ja, ja, točno tako. Čakajte, čakajte, zdaj pa gre. O, veš kaj, bova kar tlje počakala, veš? Jaz bi mogoče izpostavil to pri Franceto Prešernu, da je bil verjeten možakar, ki je delal in ustvarjal zelo iskreno, plemenito. In predvsem to, da ta njegova plemenitost in odkritost v tistem cajtu jo nisem mogel razumeti. Notranja vest od Franceta Prešerna je govorila njemu, kdo je on. In edino notranja vest je iskren 100% rezultat. Kako je on hodil spat? To ve on pa njegova kakšna dama, noben drug. Dobrodošli, prijatelj. Pozdravljeni. Čast mi je. Tudi meni je v čast. Pa naj še gospodično pozdravim. Pa izvolite naprej, gospoda. Zdaj pej drži jask za zobmi. Tu je naš župnijski hrb. Dej dosti drhačan od drugih veste. Najprej v njem dobrodošel prav vsak s dobrimi nameni. In naši nameni so nas dobri, nje? Ja. Spoda, no, ne bom vas smotila. Pa pokličta, kadar me bosta rabila. Čakajte, čakajte. Kako pa naj to gospodično nazovemo? Ja bom že jaz poklical, kadar bo treba. Drugače sem pa kar gospodinja. Ostali me enaka. Bi zdaj kar prišla k stvari? Popiva za začetek kozarček. Potem pa k osnutku, ki sem ga pripravil. Ja, dobro. Pa naj bo tako, ja. Kot ste velevali, sem nekaj napisal tudi sam. Ampak, kar boste brali, ni še čisto končno. Preberite za začetek zgolj prvo kitico. In na to še tu spodaj, to, žive naj vsi narodi. Toliko, da dobite nekakšno glavnino teme, ki jo obravnava. Ja. Spet trte so rodile, prijatelji, vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi, vse skrbi, veselo upanje budi. Če pogledamo vsebino prve kitice, vino vzbuja upanje, ne? Vino nas dejansko pomlajuje. Je to pravzaprav ista vsebina, kot je pri v članku Matije Vrtovec. Zato sem prej rekel, je Vrtovec na nek način tudi soavtor zdravljice. Ne? Ker dejansko to, kar je zapisal v svojem članku, je vključil Prešeren v to prvo kitico. Živi naj vsi narodi, ki dan dočakat hrepene, da kodr sonce hodi, ne bo pod njim sušnje glave. Kupca ta naj velja, da Bog nam dobro srečo da. Sedma kitica po moje, tudi danes v bistvu sem o tem malo globlje razmišljal, vključuje gesla francoske buržoazne revolucije. Imamo poudarjeno svobodo, ko rojak prosbo vsak, imamo poudarjeno enotnost, se pravi, on nagovarja enakopravnost, ne? Se pravi, kot danes rečemo, nagovarja vse narode sveta, vse ljudi na svetu, ne, da imajo pravico in tako naprej. In na nek način vključuje tudi bratstvo, ves čas poudarja prijateljske odnose in v sedmi kitici ne vrag, le sosed naj bo mejak. Ne. Sosed pa pomeni nekdo, ki te je blizu, ki te sprijema, se pravi, smo spet blizu bratstva. Ne. In zdaj, če pogledamo, se pravi, ideje francoske buržoazne revolucije, ki so bile pa zelo sporne,
za takratno Habsburško oblast, so vključene v sedmi kitici. Se pravi, po moje je to tudi bil v bistvu glavni razlog, zakaj je pravzaprav cenzura dvakrat posegla. Kot pravim, ni še čisto dokončana. To je to, neprimitivna, uglajena, čisti kompliment vinu in ljudem. Ni se mi zdelo primerno pisati zgolj trti kot taki. Jaz sem popolnoma zadovoljen in prepričan sem, da bodo tudi prijatelji poezije in vina. Morda pa se bo nekoč uglasbila in ne bodo celo peli. No, potem pa dajmo nazdraviti, upati na to. Naj živi... Zdravica. Tako je, naj živi zdravica. Ob tem, da je napitnica, je v bistvu to slovenski nacionalni program, kar se premalo poudarja. Če pogledamo časovno. Mi vsi vemo, zedinjena Slovenija 1848. Ne, to so bili dejansko prelomni dogodki, ne samo v Evropi, pa tudi v naših krajih. Matija Maja Zilski, seveda tudi duhovnik z Koroškega, sproži to idejo o zedinjeni Sloveniji, ampak če pogledamo, Prešeren v bistvu slovenski nacionalni program v Zdravljici zapiše 4 leta prej. Ne, in seveda, zaradi okoliščin to ni moglo priti v javnost, čeprav je pa Prešeren, to se pa lepo vidi po rokopisih, zložil te 4 lističe, ne, in jih je nosil v suknjiču, očitno jih je dejal ljudem brati, tako da nek ožji krog njegovih znancev, prijateljev bil s tem seznanjen. No in zdaj, če pogledamo, zakaj je slovenski nacionalni program, ker Prešeren seveda v samo Zdravljico v te jedrne kitice vključi zahtevo, poziv po slovenski, lahko bi celo rekli, državnosti. Kada je misel na Slovane, je še zmeri misel, da smo Sloveni, Slovenci del Slovanu, ne? To se pravi, najmanjši od drugih Slovanov, združeni skupaj z drugimi Slovani v eno velikansko, bi rekel, enoto. In to, kar so rekli, največ sveta otrokom šiči slave, ne? To se pravi, največ sveta, ne, je v Evropi Slovanov, ne? Ob tem imamo pa idejo povezovanja med slovanskimi narodi, ne, zelo poudarjena, in v sedmi kitici. Imamo pa nadgradnjo, ne, če gremo, se pravi, nekako od Prešerna, ki je pripadnik dežele Kranjske, preko celotnega slovenskega prostora, takrat se imenoval Notranja Avstrija, se pravi, vse dežele, kjer živijo Slovenci, preko Slovanov do univerzuma, se pravi, do vseh ljudi na svetu. Ko bi rekel, ne stara se, ne ostaja večno mlada in aktualna. Tisto, kar je meni recimo všeč pri njej, je ravno to, da je tako odprta do ljudi, ne, da je v bistvu zelo moderna pesem. Ne, ne glede na to, katerih časih se jo sliši, bere, govori ali prepeva. Sicer se je zgodba začela veliko prej, začela se je daljnega leta 1844, ko je dr. France Prešeren zapisal prvo zdravico, prvo pesem, menda na prožno vikarja z Vipavskega, in vendar je bila seveda takrat cenzurirana, prepovedana, in leta 1848 je prvič izšla oziroma je bila objavljena prvič popravljena, ena od popravljenih verzij. Zdravljice ne bi bilo brez Franceta Prešerna, to je seveda dejstvo. Jasno, da je najpomembnejši. Po drugi strani je mogoče ne bi bilo, če ne bi bilo Matije Vrtovca, ker je on dal seveda zelo znano spodbudo za nastanek Zdravljice. Brez glasbitve, ne, ki pravzaprav se je pa med ljudmi, kot rečemo, ponovadi prijela, ne, se pravi, da je nekako splošno sprijeta, pa tudi ne bi imeli himne. Ne. Ja, Stanka Premala sem poznal še iz mladih let, mojih mladih let seveda. Stanko Premal je že kar imel kar visoka leta. Ko je prihajal, sem v Podnanos, v Šentvid. In tukaj občasno se spravil tudi za orgle pri maši. Pevci so ga izredno spoštovali in zaradi tega niso znali pet. Ker on je svojimi gestami, svojimi željami je šel vedno nekam dlje od
pač preprostega domačega zbora. Ne? V razmerah do preprostega posvetnega zbora tistega časa v naših krajih pa ni imel kaj posebno volje, razen da se je malo izpihal, morda tudi pohvalil, še raj okregal tiste, ki morda mu niso zapeli tako, kot si on želel. Ne. Bil je človek izredno trdega pogleda, ki se je redko spuščal v razgovore. Jaz sem bil dvakrat tam v njihovi hiši, kjer je bival v Streliški ulici in vsakokrat mi je dal kake note, vedno. Usedil se je za klavir, mene ni vprašal, če bi morda poskušal niti kaj drugega, recimo področje cerkvene muzike in tako naprej. Leta 1905 sem dospel iz študija glasbe na Dunaju nazaj domov v rojstni Šembit. Šele dve leti sta takrat minili od moje duhovniške posvetitve. Doma so bili mati skrbni, oče potrebni moške roke pri delu v družinski trgovini, a sta sestri dobro shajali z delom v trgovini na Lozicah, ki bi ga sicer moral opravljati jaz. Na počitnicah sem moral delati tudi za šolo. Bogu hvala, da sem imel nekaj Prešernovih pesmi iz knjižice Slava Prešernu, ki so bile primerne za kompozicijo. Navduševala me je verjetna zgodba o Vrtovcu in Prešernu, zato mi je bila zdravljica še posebej ljuba. Slutil sem, da bo nekaj z njim. Zdravljico je potem leta 1905. takrat 25-letni Stanko Premrl iz današnjega Podnanosa tudi uglasbil, sicer ne celotno, ampak nekako v tistem času menda niti ni bilo kakšnega večjega zanimanja za to uglasbeno Zdravljico. Daj, Stane! Plače, mati, župnik mi je dovolil, da sem doma domače oblečen, ma moram dati spodobno. U tu se pa ne bom utikal. Ti že veš, kako moraš biti oblečen. Se maše in obrijede, si že vse pripravil. Ja, tu sem se tudi že zmenila. Bom pej tam por oltare in bom imel talar. Pa, je sta te dve službe sploh skupaj? Seveda resta, če šel na Dunaj, pole boš to tudi tukaj, ne? Še leži si, mislim. Za šulo imaš tudi kaj za narjas med počitnicami. Ja, to bom pa mogel vaditi vrhle. Ma, se tu sem se že zmenil župnikom, da bom kar v cerkvi. In druga taka stvar je pej, da moram nekaj vlasbiti. O, lepo, lepo. Ma, že imaš kaj v rokavi, da lahko strešeš ven na papir. Ma, nekaj od Preširna sem mislil, da bi s pesnim, ja, bom videl, no. Prav je, da dele zaštedi. Ma tudi odpočit bi se mogel. Pa je zdaj mal več. Pohled se kaša se. Sej bom, ja. Ma danes smo se zmenili staro druščino, da gremo kje do Valterja. In sem zdaj malček prišparil, ne, prvi večeri. Če greš ven, spodobno. Ne spodobi se za mladega posvečenca, da bi hodil ven pozno v noč po štarijah. Vem, ki je mi je, a ne skrb za to. In ne pozabi, da greš jutra s sestrem na Lozice. Ja, vem ja, bom šel. Sej, ki so pa ostali naši? Oh, sej veš, vsak je šel na svoj konc. No, zdaj pa dejmo povečerjeti. Bog žene. Bog ljeni. O, pozdravljeno, mladina, kako ste kaj? Ma, pijemo. Jo, pijeste. Seveda pijeste, kaj pa šte drizga dve pri mene kupit? Gospod Walter, ma dajte še vi z nami en liter, no. In kdo bo pole pil ves, tle strihu? Kdo? Mici, jo ponavadi. Mici? Ja, ma danes jo nej. Pa kaj ti je ušla? Neč ni ušla, fraj je.
Ste se mogli zmeniti za jutre? Jutre bo tle. Danes pa ste mogli pa samo mene gledati. Ma Walter, veste kaj? Danes je prav vsak dobrodošel. Je tako? Tako je, tako je. A ja! Ma kaj, je kaj naraščaja v vesi? Je kakšna rodila, kaj? Ne, da bi vedli, ma... Ma sej bo on, prav si je povedal. Prijatelji, vesel sem, da je danes v naši družbi tudi stane. Celo leto študira muziko tahor na DNI. Zdaj bi prvi so še bidi na počitancah. Ma, jaz sem prav višen, da sem okej tahor na DNI trošta po našem dobrem domačem vini. Bi rekel, ja. Doma, ljudi, kukarkoli, mi zmeraj dobro poskrbimo za naše domače tujce. Pa na zdravje. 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 Koliko kaplic, toliko let. Bog na naj na svet živet, živijo, oj, živijo, oj, živijo na svet. Naj bo stara. A, zdaj vidim jaz, kje je razlog, da ste se zbrali tle pri mene v tej moji ušteriji. Ja, ja. E, stane, ti pa bi lahko te malo kaj povedal, kako je kaj tam gor na... Dneji, ki že skladeš te pjesmi in študiraš tu muziko, lahko bi napisal in zložil tudi kakšno muziko, ali glasbo od tega našega vina dobrega, ne, fantje? Vino, vino. Fantje, poslušaj zdaj to. Vino, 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 ti ostaneš. Čeprav vse ostalo je minilo. Kadar ženska zagrani življenje, takrat vino prinese ti. Veselje! A, čakaj. Zdaj bom pa jaz nekaj proveril. A, tako. Vsakmu pr mene paša spiti ena flaša, kadar... Dej. Kadar... Konča se nedeljska maša. Spavljaj! Kolikor kaplic, tolik deklet, ali bo ljubi, ali pa zet. Ali bom ljubi, ali pa zet. Vedno poln bom, sam deklet. Čakaj, še enkrat bom probil. Vino mi bi... Vino mi bi... vino daje... Vino... Ah, ma mi ne hrej danes. Prvijas rajšen liter, daj. Ma dobro, fantje, kje smo prši na čitalniško prireditu, ali kje je zdaj tu? A stane. Ma ne boji tako malo dušen. Bodi kvečemo hvaležen, da priješ od tako fajn kraje med ja, tako fajn ljudi. Se tu? Se smo fajn ljudi? In ti damo na vdih za kakšen novo v glasbitu, no. Svenčke miže? Ma, pa moje. Ma, da ide, provam. Zdaj ti prim moje, hajde prim tvoje. Ma, se moraš misliti. Opa, dobro ste. Ma, dobro, veš? Za ulico je on ustvaril med leti 903 in 910. To je v času, ko je bil na Dunaju. Začetki so pravzaprav tu nastajali, kot sam omenja, sam izjavlja v nekaterih svojih besedilih. Pravi, jaz sem pogosto prihajal k svoji sestri na Lozice,
tu je sosednja vas, ne. In sem mi pomagal v trgovini, imeli so trgovino, bila je, sestra je bila gor poročena, tam so imeli trgovino in on je imel dve sestre v sosedstvu tam. Komu narpred veselo zdravljico, komu narpred veselo zdravljico, bratječ mo, zapet. Bog našo nam deželo, Bog živi ves slovenski svet, brate vse, kar nas je, sinov sloveče matere. Izvolim. Hvala. Kaj pa je plača? Kar to. O, leva, leva, zdaj je pršu. Bogam, bogam. Bogam. Kaj je, Stanko? Kaj pogrešiš, kaj delo, kaj v trgovini vidim? Bog daj tudi vama. Ma kaj, kaj me snej zadosti tukaj, vse vidim, da vam prav fajn, da tudi brez mene. Ma kaj pa delo za med počitnicami? Ma vadim, komponiram, bolj take stvari. Komponiraš, kaj pa? Zdaj razmišljam od ene hvalnice. In? Za koga pa bo? Kaj, kaj je važno, za koga bo ta hvalnica, vse ne važno. Ma veš kaj? Za mladega duhovnika bi se spodobil prav malo več prijaznosti. Če pa ne prestano vrtaš, odkar sem pršel skozi vrata, ne vem, kaj je teja treba. Ma zato bo kriva puca, veš, da šele včeraj pršel z Dunaja. Se zmartran, Stanko, ne? Sej sam vprašam, no. No, da ti odgovorim. Hočemo nas biti preširnova na pitnico, zdravico. Ma dokler vam jemo niti osnutka, vam ne bom nečeč od teja povedal. Hvala za odgovor. Oprosti, jaz sem zdaj pršel tle spoti in mi tukaj težiš. Ne vem, kaj je teja treba. Preučil vsega. To, to va mama doja od doma. So jabke. Oh, jabke. Hvala. Ja. Buhlonej. Neč se vidim, da ste vi v redi. Jaz bom prišel počasi zdaj. Mi je žal, sem se nekaj spolnil in res ne bi rad zdaj teba pozabil. Je že v redi, če sem tu. Kaj, ta škrtot sem lahko pozamem? Vzami, če rabeš. Se, če rabeš, te vam pe drugič vrnem. Ma boš že v prilike. Pa doma pozdravi mamo in tata, ne? Bom, ja. Z Bohom. Bohom. On sam omenja ta dogodek, ga potrjuje torej s tem, da je to res nastalo na Lozicah, prvi osnutki, kasneje pa dodeloval skladbo na Dunaju. Naprej. Kaj bo, mati? Neč, sem prišla pogledati, če si doma. Ja, ki bi pa lahko bil. Dejlem, ne pišem, tukaj nekaj pripisavam. Stane, naščrpej se pred jesenjo. Se ne bom, se gre sam za eno skladbo, neč ne bo hud, he. Te pustim sam, ha. Lahko nauč. Lahko. Ja? O, Stanko, sej ne motem. Ma nije. Sem te mislil samo priti vprašat, če mi bi jutre lahko pomagal malo urediti papirje od trgovine. Ja, lahko, lahko, zam po vajah v cerkvi, če se da. Ja, prav, ni problem, bova imela še več časa. Dobro. No, se že jutre zmenva vse. Prav, zdaj grem pa spat. Lahko noč. Lahko noč. Na veku maj bodi hvaljen, tudi ti, Stanko.
Si prišel, da boš vado verjetno, ne? Ja. Ma s sabo tudi vse gradivo. Sem prinesel note, ja, tako da jaz imam vse. Pa bi dovolj, da bi jaz to pozdravil, da bi tudi jaz malo prisluhnil tem tvojim novim stvaritvam. Ja, mene ne bi motilo. Sam je vse skupaj še tak bil osnutek in ne vem, koliko boste zadovoljen. No, ma sej bomo videli. Bova pogledala, bom prisluhnil, pa bomo videli, kaj se kaže. Dobro. Pejma. Kaj pejma, ja. Kepej, želiste, da bi vam zajehro? Stanko, kar dej. Zajehro je tisto, kar si največ vado. Tudi Bog bi želel tu slišati. Je to... Prav tu je zadnja stvar, ki sem jo lazbil. No, kar dej. Tudi Gospod bo zadovoljen s tem. Sam ni. Tu sem zadnje dni napisal. Tu ni še prav v redi. No, dej, da vidimo. Ma vas opozarjam, da ni še prav zadnja verzija, ker bom mogel še... Stanko, dej! Dej! Širnovo napitnico, zdravico. Lepo, lepo. Pa se jo bo dal tudi zapojet, verjetno. Tako, ja. Se bo pa začelo tukaj pri prijatelji, potem se bo ponovilo še komu najprej veselo in na konci Bog živa Slovenke. Bo pa ista melodija, kaj z vse kitice, sem si zamislil. Zares lepo, Stanko. Ma, dejmo reči, da se bo primla tudi med ljudmi. Bomo videli, ja. Res imaš glasbeni talent. Kaj pa vesele domaziljene službe, je še zmeraj? Ja, je še, ja. Tupaj hojim na Dunaj tam, v kapeli, zraven mene, kamor živim. Zvečer pa preberem tako kakšno besedo iz svetega pisma ali pa od življenja svetnikov. Glasba je postala sicer njegova druga ljubljenka, ne pa toliko, da bi se cerkvi odpovedal, ali pa da bi rekel, da bo cerkveno področje dal stran, pa se da bo glasba postala njegov glavni protagonist. Ti se mora samo posvetiti Bogu in ljudem. Sej, po mojem ste prav, ja. In tudi zdaj, ker sem doma, bo tu okolje domače, mi to pravi kraj za se malo spočit, za kaj razmisliti in tudi duhovno poživiti, ker vsa ta narava, te ranine Duna in je... Modr si, Stanko, zelo si modr za svoja leta, veš? No, zdaj te pa pustim sanga. Kor pa končaš, se pa le oglasi pri meni v župnišči, se bova pogovorila še o šmarnem dnevu. Bom, ja. Hvala. Tako, z Bohom. Z Bohom, ja. Meseci so hiteli proti svojim koncem in tako so do izteka prišle tudi moje počitnice, ko se mi je pod zopet določila do Dunaja. Utrdil sem vero v večnega Gospoda, za kar sem bil spoznal, da mu moram služiti v življenju ne zgolj kot orodje glasbe, temveč tudi kot duhovnik, ki pase svoje ovce, a je ena od njih tudi on sam.
Stanko, ist das alles? Ja, das ist die letzte Version. Als Gesangsstudenten bitte ich dich, die Melodie vorzusingen. Sing sie, wenn du bereit bist. Aber nur la la la. Ich verstehe kein Slowenisch. Nur die Melodie ist in diesem Moment wichtig. La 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 la. Sehr gut, Stanko, sehr gut. Aber was für eine Melodie ist das eigentlich? Das ist eine Ode an den Wein und an die Weinrebe. Sloveni! Aber nicht nur das. Der Text spricht auch vom Respekt und von der Freundschaft. Eine gute Tetan! Wunderbar. Nochmal. Encore. Si. La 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 la. Leta 1906 so mi v glasbeni reviji Novi akordi objavili partituro za Zdravljico. Sedaj je bila pripravljena, da gre med ljudi. 18. novembra 1917. Pevski zbor glasbene matice v unionski dvorani krstno zapoje v glasbitev Zdravljice. Izjemen sprejem. Niti sanjalo se mi ni, da bodo preprosto skladbo že starejšega datuma kdaj izvajali na koncertu. Nastopajoči so jo izvedli imenitno, ritmično, precizno in bojevito. Prešernovo besedilo mora razneti vsakogar. Seveda gre uspeh Zdravljice med ljudmi pripisati tudi kulturnim in političnim okoliščinam, ko vendarle kaže, da se velika vojna izčrpava. Slovenci z južnimi sosedi že imamo Majniško deklaracijo in čas je, da se tudi kot svoj narod izkažemo. Če tudi v okviru južnoslovanske tvorbe. Njegov opus je izredno obsežen. Mislim, da razen pri slovenskih skladateljih razen Adamiča ni nobenega, ki bi dosegel tako veliko. Samo večji del njegovega ustvarjanja je seveda v cerkveni glasbi. Le malo del ima v posvetni glasbi. Mi smo pred leti tukaj v Podnanosu izdali prav zbirko njegovih posvetnih skladb, prav zato, da bi dokazali tudi to dejavnost posvetne vode. Thank you.
Prijatelji obrodile so trtevince nam sladko. In nam oživljo žile, srce razjasni in oko. Ki topi se skrbi, po trtih prsih ugodi. Ki topi se skrbi, po trtih prsih ugodi. Kar svet je lep, živene vsi narodi. Kaj lepš ga lahko človek reče? Živene vsi narodi, ki krepene to čaka dan. Narod si bo pisu sodbo sam. Tako da sonce hodi, prepiri svet, da bo pregnan. Nima veze, skje si pan, šup. Živene vsi narodi, ki krepene to čaka dan. Narod si bo pisu sodbo sam. Tako da sonce hodi, prepiri svet, da bo pregnan. Na komad Živeno vsi narodi lahko vsak potem, ko ga posluša, gleda tako, kot mu paše. Jaz sem ga pač napisal iz stališča, zaradi tega, ker hip-hop je taka subkultura oziroma kultura, katera se ukvarja s časom in dogajanjem zdaj v tem času. Nima pesec, kje si pan, šup. Živene vsi narodi, ki krepene to čaka dan. Narod si po pisu sodbo sam, tako da sonce hodi. Ljudje, kateri so slišali pesem Živeno vsi narodi in jo začutili, in ljudje, kateri so odprti, sprejemajo to pesem zelo odprto in zelo spoštljivo. Določeni so rekli, da je to nekaj najboljšega, kar sem napisal. Sam lahko samo rečem, da je to samo trenutek v tem času v mene. Sedma kitica zdravljice je, se mi zdi, nekaj posebnega. Zdi se mi, da pač poleg tega, da podaja neko mednarodno sporočilo, zajema tudi sporočili prve in pa druge kitice, se pravi neko intimno, čustveno sporočilo, pa potem narodno. In včeraj sva se s hčerko pogovarjali o tem, kaj pomeni zdravljica, stara je 10 let. Rekla je, mami, veš, svobodo. V bistvu je zelo preprosto narejena. To ni eden takih primerov, kot so pri njem tudi v posvetni glasbi, da se pogosto srečuje z najtršimi, bomo rekel, najzahtevnejšimi kompozicijskimi prijemi, ki jih je pač on v tistem času ovladal. Ampak je narejena nekako predvsej v ljudskem duhu in zelo, zelo je spevna, tako da se v njej čuti veliko, veliko
tega, kar je pri Premrlu poznano pri celotnem njegovem ustvarjanju, da je rad segel med ljudska izročila, ljudske napeve. Glasba je del mene in nekako sem si vedno želela, da bi bila del mene, zato tudi ta gravura na dres, na moji nogi. V bistvu sem nekaj spreminjala besedila, ampak za večja tekmovanja, kot so svetovna prvenstva in olimpijske igre, kjer je državnost in nekako še bolj zastopaš svojo državo, še bolj prisotna kot mogoče na tekmah profesionalnega nivoja, kot je mogoče svetovni pokal. In videla sem tudi, da otroci, ki si delajo drese, imajo radi himno na svojem dresu. Tako da ta stvar se nekako prenaša na mladi rod in nekako tudi mladi to počnejo, tako da vidim, da je imelo nek vpliv na tudi na druge. No. Glasba, jaz mislim, da če jo sam prepevaš, nima takšnega razpona, kot jo prepevaš z, ne vem, 40 tisočimi ljudmi. To se ustvarja tako močna energija, da je sam ne moreš ustvariti, pa lahko še na enega glapo poješ. In ko lahko to stvar deliš, kar se je meni, hvala Bogu, zgodilo enkrat v Mariboru, ko je bilo res celo občinstvo tam za mene, tista je dobra sezona, ko sem zmagala v slalomu in ko smo nekako prepevali skupaj to himno v cilju. Jaz pravim, to je bil moj najboljši koncert. Besedilo je napisal en dolgolasi pesnik iz Kranja, muziko pa en Primorc, tam iz bližine Vipave. Gre pa tako. Sneli smo pesem, iz katere je vers, ki je kasneje postal himna. Ampak tudi to je bilo dovolj, da so se takrat eni krogi zganili in pesem se je takoj znašla na črni listi. V bistvu je nisi mogel slišati nekjer druge kot na plošči ali pa na koncertu. Ne bi pa znal povedati v njihovem imenu, zakaj, kaj jih je zmotilo. Pri nastanku in na snemanju so sodelovali moji kolegi iz tistih časov, ki so večinoma še vedno moji prijatelji. Ne? Spomnim se enega takega hecnega trenutka iz Celja, kjer so nam prepovedali peti pesem Praslovan in Zdravljico, za katero so vedeli, da bo na koncu sporeda. No, mi dejansko nismo vedeli, kaj napraviti in potem, ko smo intonirali oba komada, ju je publika zapela na mesto nas in mi prepovedi dejansko de facto nismo kršili. Ljudje so to pesem ponovno odkrili. Zdravljica se je na novo rodila. To ni bila več tista obvezna pesem, ki so jo učiteljice vtepale v glavo otrokom, ampak je bila hit, sodobna stvar, rock and roll. Te je prižiren na čas vino za Zdravljico, predstavu Slovence in tudi istočasno napivov na, bi rekel, svobodo narodov, ne, postane majhnišem bit, ne, ali pa če hoče, da majhne podar pomembno mesto.
Živa Slovenke, prelepe žlahne rožice. Ni take je mladenke, kot naše krvi dekle. Daj sinov za rodnov, iz vas bo strah sovražnikov, iz vas bo strah sovražnikov. Na zadnje še prijatelji kozarce zase dvignimo, ki smo zato se zbratli, ker dobro v srcu mislimo. Dokaj dni naj živi, bo kar nas dobrih je, bo kar nas dobrih je, Juri. Na zadnje še prijatelji kozarce zase dvignimo, ki smo zato se zbratli, ker dobro v srcu mislimo. Dokaj dira živi, pokar nas dobrih je.